Dobro jutro. Ah, pa še kavica. Evo, smo na Štajerskem in že si greva danes v Toti Maribor, kjer je tam tekma, in sicer Pohorski Carols, od vznožja vzpenjače pa do vrha vzpenjače. Tam še nisem šel po tej progi, kjer je tekma, šel sem pa po smučišču gor, tako da deloma recimo poznam. Je pa 3,1 km, pa skoraj 700 višincev, tako da tak tekaški vertikal, bom rekel. Taran, tradicionalna kavica na poti. Poti. Ajde. Ma sem že povedal, da je to najboljša kava ever. Se pravi, kjerkoli. V Italiji, kjer imajo recimo najboljše kave, ne, tako splošno, predvsem pa v Sloveniji, kava na Petrolu, to je res. To je res ful In do dobro. tebe Pa ne, da bi, spoznal z njo. pa itak jo kupa, ne, ni to nič sponzorirano, ampak tako, res je dobra. Jo kupim bolj, ne? Ja, ponavadi mes je to, ona, te, ja bi vstavil odtele na Petrolu, jaz bi eno kavico. Evo. No, kje smo? Mariboru. Prvič. Jessi še ni bila na Pohorju. Prvič Štajerka poti. pa taka. Tam gor je cilj. Ne zgleda daleč, ampak je daleč. Današnja izbira, lahek z oprijemom. No, kakšni so občutki? Da bo peklo. Nedvomno bo peklo, če pogledamo tja v zadje. Mene ne bo pa nič. Zgleda blizu, ampak je zelo daleč. Mene ne bo pa nič peklo. Jessi bo pa z gondolo lepo. Pa nas gledala spodaj. Mene bo rit peklo od sedenja. Dajmo se ogrevat. Tamle je arena. Lani, lahko vlog pogledate. Zdaj nazaj. Sem šel klenet, mislim, da je trikrat s turnimi. Ampak zdaj pa štartamo drugje. Evo, pa se odpravljamo počasi proti štartu. Danes je nisem zgubil, tako kot Trbižo, da nekaj že dobrega, ne? A zdaj sam čekate, kaj pa kdo so pa ogreval? Ja, sem želel, že gremo. Štart kar obeta, ne? Štart kar obeta. 5, 4, 3, 2, 1, gremo! Dajmo! Dajmo! In so šli. Jaz pa lepo na gondolo. Evo, eni takole, eni pa na gondolo. No, pa gremo. Meni je prav fajn, da grem na gondolo. Tako, upam, da bom pred njimi gor. Evo, tamle lahko vidimo. To je res breg. Mojcem se ostale tekače, ja. Daj ti, Matej, daj ti, Matej, no, daj,
Super ti gre, bravo, bravo ti, Matej. Klemen je v zadnji, tako da pet, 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 pet. Dej vse od sebe zdaj ti, Matej, nimaš kaj. Ajde, sam stisn. Daj, stisn ti, Matej, lej. Res morš. Ajde, Klemen, bravo. Dajmo, Klemen. Daj, Klemen. Dajmo, dajmo. Dajmo, opala, prosti. Daj, daj, daj. Daj ti, Matej, stisn. Kaj zdaj? Je že bolj nasmejan obraz. Prej je bil skisan do konca, ej. Ko limona. Ko limona. Kar nisem vršil k sebi. To je bila tako naporna tekma. Neverjetno, res, v bistvu je Klemen kriv, da je bilo tako naporno. Zato, kaj te je preganjil. V polovici je on tak tempo narekval, da sem jaz pač klih komi, da sem zdržal. Da pa je on malo opustil. Pa nam je pa Italijan. Prehitu, po desni, mogo po levi. Ne, pričakovano. No, on je res dober in v bistvu sem vesel, da sem pole, sem tudi za... No, sam, če ne bi imel pa take konkurence, ne bi pa tako dobro stisnilo, ne? Res je. Dobro, konkurence je zmer dobro. V dobrih 24 minutah prijeti od spodi na Pohorje, jaz mislim, da je to kar dobro. V bistvu smo se mi z gondolo mogli kar potruditi, da smo vas prehiteli. Da, v redu. Lukca, še ena. Bravo, bravo. Ajde, dejmo, dejmo, dejmo. Ajde, 100 metrov. Ajde, šprint, Mojica, ajde, šprint. Šprint, dejmo, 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 vse bo, ajde. Ajde, ajde. No, to pa je. Boljš gleda to, kot pa nas moški, smo li preč na razno. No, navijač. A te je danes tudi kaj zvijal od strahu? Seveda. Ker Jesse namreč vedno je strah. A mi bo šlo, ali ne? In jaz sem včer samo zavestno rekel, pa to valjda bo šlo, ali ne? Sam ja, je pa v bistvu, je pa težko gledati, verjetno moža, ne, ki se matra. Zelo težko. Ja. Pa ko vidiš, da ne more hitrej iti, pa da ga še en lovi. Ampak ja, sej, sej že navadila. To pa imajo poligon. Je malce? Danes pa že imam malo apetita. A? Še kar malo snega, klele. Lani sem točno tukaj, evo, klele, pršel gor s turnimi. Tako da ta del poznam. Kaj še spit ne moreš? Spit čaj, klopi. Seveda za tiste najkrivejše, to lahko menimo, vam ljube. Zdravstva 24 minut in 23 sekund. Takole, še sklepni del, vzpon do gondole. Se ga jaz že bojim. Potem pa res sklepni del, vožnja dol, z gondolo. No, evo, nosečnica je zmogla, sicer ima enih 150 pulza. Ja. Ampak se bo, se bo. Še dobro, da je rešil sam ustav. Nih je mene čak. Ja. Zdaj pa, klele gor. Thank you.
Dela. Ja, normalno. Predsednik. Nač, evo, gremo domov na kosilo, popovdne pa z Lordom še en krogec na skalo.